Cenjene gledalke, spoštovani gledalci, lepo zdrav z nove oddaje Klepetalnica. Morda vam že naš objektiv kamere toliko prikazuje, o čem bo danes govora, namreč na mizi je kupica zelišč in v goste smo povabili predsednico Društva zeliščarjev Pomurje, gospo Majdo Robič. Majda, dobrodošli v našem studiu. Hvala lepa za povabilo. Nič ne diši po zelišči, kajti so zapakirana, pa vendarle morda najprej ena osebna izkaznica, predstavitev vašega Društva zeliščarjev Pomurje. Ja, naj začnem s tem, da Društvo zeliščarjev Pomurje ima poslanstvo ohranjanja zeliščne kulturne dediščine v Sloveniji, predvsem pa v Pomurju. Zelo široko delujemo že 12 let, zadnjih nekaj let tudi v javnem interesu na področju kmetijstva. Smo pa aktivni v več kot 80 državah, ampak ne samo z zelišči in izmenjavo znanja, predvsem v prizadevanju ohranjanja zeliščne kulturne dediščine tudi drugod in izmenjave znanja, ter vzpostavljanje določene zakonodaje določenih zelišč, ki se nekako niso smela uporabljati ali pa jih nekako industrija želi udomačiti. Govorimo seveda o zeliščih, morda takole čisto gro bova rekla ali pa v globalu. Pomen zelišč, kakšen so pravzaprav pomen zelišč v prehranjevalni verigi kot prehranska, ne bom rekla dopolnilo, to je sestavni del prehrane, zelo pomembno in trend je v zadnjem času, da se ljudje v pripravi hrane poslužujemo čim več zelišč, kajti imajo zdravilne učinke tudi. Ja, jaz bom zelo na kratko odgovorila. Hrana je tudi zdravilo in kultura, slovenska kultura je zelo bogata po samem tem domačem izročilu, ker je v vsaki hrani nekako prisotno tudi zelišče z določenim namenom. Pri nekaterih težkih hranah zelišča, ki malo bolj spodbujajo, na primer pri prebavo, potem v kakšnih določenih časih, kak so na primer sama časi prehladov in tako naprej, nas spet podpirajo določena zelišča za kakšne bronhije in tako naprej. Pri nas nekako zelišča delimo v prehranski del in pa v del drog, torej drog za podporo zdravja, ne drog za drogiranje na splošno. Droge, vsa zelišča spadajo namreč med droge. Nažalost, pri nas nekako vse manj poudarjamo ta del podpore zdravju, vendar človek je vendarle naravno bitje in mora biti nekako balansiran med naravo in pa med vso kemijo, ki nas potem tudi zdravi in podpira. Torej, ne strmimo samo k temu, da se zdravimo samo z zelišči, ampak strmimo k temu, da balansiramo svoje življenje, kot s prehrano, tako z zeliščnimi dodatki. Ne nazadnje, človek, ko se razvija v evoluciji, ko je nekaj začutil slabosti v sebi, je poiskal na podlagi izkušenj potem generacije neko rastlino, ki mu je pomagala ublažiti. Pravzaprav tisočletja stoji ali pa stoletja stojijo za temi zelišči človeška evolucija, da se na tak način pomaga. Saj ni bilo svoj čas kemije, kaj ne, Majda? Vsekakor. Slovenija je ena redkih držav na svetu, to nam priznavajo vse mednarodne tudi nekako združenja, ki sodelujejo z nami, kjer se križajo številne kulture, od naše domače do potem hrvaške, srbske, zelo madžarske, italijanske, francoske, angleške, nemške, celo ruske, tako da sama zakladnica zelišč, predvsem pa znanje zelišč, ki so ga predhodno ohranjali menihi v Sloveniji, je božanska, bomo tako povedali, strašno bogata in smatram, da smo Slovenija ena najbogatejših zeliščnih zakladnic, predvsem po znanju in uporabi zelišč. In to je potrebno ohranjati in tudi deliti v življenju. Ne samo Slovencev, tudi širše, ker
k nam prihajajo ljudje z večjimi nekako interesi, kako na naraven način, kot Slovenci, tudi zelena država, se znamo podpreti z samimi rožicami. S tem namenom, seveda, smo vas tudi povabili, da malo več naše gledalke in gledalci izvedo o tem, tudi o vašem delovanju, o tem bova malo kasneje. Prej ste omenili nekatere zelišča, ki so še nepriznana ali pa jih družba ne sprejema. Je sploh spisek, obstaja spisek, koliko zelišč imamo mi, recimo, ne bom rekel prijavljenih, ampak registriranih v prehranskem in potem v tistem drugem delu, ki spodbujajo kaj drugega. Je to register kakšen? Težko rečem, je register, kjer je rastlina označena kot prehrana ali prehranski dodatek ali kot droga, tako da to obstaja, vendar zdaj o sami številki zelo težko govorim. Pravzaprav, če nekako upoštevamo vse smernice zdrave prehrane, smo vedno nekako zbalansirani z svojim lastnim zdravjem in tudi z okoljem. Majda, kakšno je število v vašem društvu? Seveda gre za neprofitno oziroma nevladno organizacijo, veliko dela preko določenih programov, z vami tudi prostovoljci, volonterov je kar veliko, ampak takole, koliko recimo združujete pravzaprav ljudi v vašem društvu Zeliščarjev Pomurje? Ja, Društvo Zeliščarjev Pomurje je zelo specifično tudi po samem delovanju in tudi sestavi. Dovolite mi, da nekako razložim, kaj to pomeni. Torej, naši aktivni člani, to so tisti, ki poravnajo članarino, letno članarino, in pa štejem pa tudi tiste zraven, ki oddelajo 100 ur prostovoljnega dela in jim ni treba poravnati članarine, kakorkoli se lahko odzovejo. So nekako v številu 50 ali več na letni ravni. Imamo pa tudi neaktivne člane, torej po statutu imamo aktivne in neaktivne člane. To so pa vsi tisti ljudje, ki berejo naše socialne medije. Kot poznate, morda smo zelo široko razpredeni z socialnimi mediji in tudi zelo veliko izobražujemo preko socialnih medijev. Tu obstaja Facebook, Društvo Zeliščarjev Pomurje že več kot 10 let, okrog 5 do 20 tisoč ljudi dnevno pogleda naše strani in novičke javnega interesa, torej ne piše jih društvo, seveda oglašuje naše določene dogodke, ampak so to novice, ki nekako učijo o zeliščarstvu in uporabi zelišč za podporo zdravja in, kot sva prej omenila, tudi v samem kulinaričnem smislu. Socialna omrežja ste rekli, kjer tudi izobražujete, seveda pa vi izobražujete tudi drugi način. Namreč to je zelo pomembno, da so ljudje ne samo ozaveščeni, da nekaj preberejo, ampak da se lahko tudi posvetujejo, učijo in se potem odločijo, ali bodo seveda začeli gojiti neko zelišče ali ne. Ja, naše poslanstvo je predvsem spodbujati pač osebno ali pa domače zeliščarstvo za domačo kuhinjo, nekaj vmes in tudi zelo velike podjetnike, kot so zeliščarji. V ta namen imamo različne tudi dogodke. Malo so sicer zamrli sedaj v samem koronskem času, nažalost se nismo mogli osebno dobivati, vendar letos že pogumno naprej nadaljujemo naše dogodke. Torej v tem času je zelo aktualen mednarodni festival zelišč, zdravilnih rastlin in konoplje, ki se odvija sedaj v septembru in oktobru. Potem naj spomnim tukaj na vsakoletno, že nekajletno ocenjevanje produktov, to je neodvisno ocenjevanje produktov zelišč, konoplje, medu, ekološke prehrane, ki se je zelo dobro uveljavilo. Sodelujemo tukaj tudi z KGZS, torej Kmetijsko-gospodarsko zbornico Slovenije in pa mednarodnimi neodvisnimi
ocenjevalci, torej strokovnjaki na tem področju, podeljujemo tudi določene strokovne certifikate, torej certifikate kakovosti, to so tako rekoč potrjeni mednarodno in tudi nekako državno. Potem prirejamo tudi zeliščni forum v sklopu tega dogodka, zeliščni forum Republike Slovenije, nekako ga planiramo 15. oktobra letos. Tukaj se dobimo potem strokovnjaki iz zeliščarja, podjetniki iz zeliščarstva, sami interesenti, prostovoljci, vsi tisti, ki jih zanima. Nekako so zelo aktualna tudi izobraževanja o zeliščarstvu, vedno zelo polno nabita, kjer se interesenti lahko pogovarjajo o samem izkušnje in predvsem učijo o izkušnjah in dobijo tudi certifikat, ki ga potem lahko izkoristijo za poklicno kvalifikacijo zeliščar. Imamo zadostno število ur za vrhunske predavatelje, ki resnično učijo iz izkušenj. To so nekako najbolj obiskana same delavnice, ne. In nekako delujemo pa tudi v javnem interesu na področju kmetijstva, kjer se potem tudi uveljavlja prostovoljstvo, prej ste ga omenili, zelo ponosni smo na naše prostovoljce, ki niso samo v Sloveniji in imajo priložnost pri nas oddelati prostovoljski program in biti sofinancirani pri naprimer socialnih dohodkih, če so naprimer na socialnih transferjih, dobijo določeno subvencijo, potem lahko se nekako tudi izobražujejo in pridejo v praktično delo. Vidimo danes tudi tukaj številne čaje različne, to je večinoma vse prišlo izpod rok prostovoljcev in pa potem zadnje čase se nam pridružujejo tudi eminentni podjetniki, ki nekako podpirajo to prostovoljstvo, ne toliko z financami kot z samo pomočjo, nam naprimer nabavijo kakšne same embalažo, oblikovanje in tako naprej, omogočajo večje trženje, razvoj določenih produktov in tako širše, tako da tudi to je ena oblika izobraževanja pri nas. Zagotovo, Majda, če ste rekli, da ste v javnem interesu na področju kmetijstva, predvidevam, res samo predvidevam, da potem Ministrstvo za kmetijstvo tudi ponuja kakšne razpise, kakšne projekte, kjer lahko vendarle vi pridete do kakšnih financ oziroma do še boljše izboljšave pravzaprav ponudbe in predstavitve vašega društva. Ja, mi bi si želeli, da je to tako, vendar žal ni tako. Zadnjih 6 let so tovrstna društva zelo izključena iz samih razpisov, torej vsi razpisi so naravnani mimo tega nevladniškega delovanja in zato tudi smo žal podvrženi določenim prostovoljskim aktivnostim in pa lastnemu kapitalu. Sicer se nekako poskušamo financirati skozi dogodke. Veste, da sedaj med korono tudi tega žal ni bilo. Vendar imamo pa nekaj drugega v javnem interesu na področju kmetijstva. Delovanje nam omogoča potem tudi, da zbiramo donacije od dohodnine. In dovolite mi, da povabim vse tiste, ki jim naša kulturna ali pa zeliščna kulturna dediščina nekaj pomeni, da oddajo formular na FURS in odstopijo 1% plačane dohodnine, ki nam ga nameni država za naše delovanje. Zelo bomo hvaležni za vsak poklonjeni cent, ki bi omogočal tudi zaposlitve v Pomurju in širše v Sloveniji. Vso dokumentacijo lahko dobijo tudi ali pa online povezave, so na razpolago na naših
straneh Društva zeliščarjev Pomurje. Majda, rekli smo že nekaj prej, povedali ste o izobraževanju, kako poteka online, pa seveda tudi takole osebno sedaj po koronskem času. Kvalifikacije, prekvalifikacije, pridobitev certifikata, vse to sodi zraven, morda bi še kakšno rekli, predvsem pa izobraževanje, poudarek dajete izobraževanje ranljivim skupinam, pa s tem nekako tudi spodbujate socialno podjetništvo. Ja, mi smo tudi bili kot Društvo zeliščarjev Pomurje podporniki in podpisniki zakona o socialnem podjetništvu. Mi nekako ne spadamo v podjetje, ampak v društvo, seveda vabimo vse, da delujejo po modelu, kolikor je to mogoče, socialnega podjetništva, vendar mi delujemo kot društvo v javnem interesu. Ja, ne podpiramo samo socialno ranljive skupine, ampak predvsem nam je želja podpirati tudi strokovnjake, tržišče, ki se je zadnje čase prav s pomočjo teh ocenjevanj kakovosti zelo opira na te sama priznanja kakovosti in se tudi obrača direktno do teh proizvajalcev produktov, ki so vrhunsko ocenjeni. Torej, podeljujemo šampiona kakovosti, zlato medaljo kakovosti, srebrno medaljo kakovosti in bronasto medaljo kakovosti. Moram pa poudariti, da za temi aktivnostmi stojijo zelo visoki strokovnjaki, tudi z zelo visokimi kakovostnimi medaljami iz lastnih izkušenj. Majda, je to, ko se ocenjuje, ko potem podeljujete vse te medalje, kot na olimpijadi, pa šampiona, je to po kategorijah ločeno ali pa rečete, primer, tukaj zdaj vidim, recimo imam čaj Rmana, pa bomo rekli, Rmanov čaj, zlata medalja ta, srebrna ta, ali je to nekako drugače zapakirano, kajti po mojem, če bi vsako zelišče posebej ocenjevali, bi rabili veliko zlata, srebra in pa brona. Slovenska zelišča so zlata zelišča, še posebej pa zelišča iz Pomurskih Poljan, ki so še vedno, hvala Bogu, čista zelišča, skoraj bi lahko rekli ekološka zelišča. No, kako pa ocenjujemo? Sprejeli smo mednarodni pravilnik ocenjevanja, kjer so vsi produkti kategorizirani, torej posebej ocenjujemo čaje, posebej ocenjujemo naprimer zeliščna eterična olja, posebej se ocenjuje prehranski produkti, posebej se ocenjuje tudi drugačni ekološki vidiki in tako naprej. Tudi javno objavljeno je, kako ta ocenjevanja, torej po kakšnem kriteriju se ocenjevanja odvijajo, vse drugo je pa v rokah strokovnjakov, ki so pridobili državne in meddržavne kvalifikacije za ocenjevanje kakovosti. Veliko je teh zelišč, tudi mi dva imamo tu zgodbo o uspehu, rekla. Povejte mi, takole opažate kot predsednica Društva zeliščarjev Pomurje, Majda, da je katero zelišče, bova rekla navednica, zanemarjeno ali pa pozabljeno, pa ga sedaj nekako zopet vi z vašega društva in pa z seveda vašimi somišljeniki nekako zopet obujate, dajete na svetlo na plano, spodbujate k morda seveda gojenju tega zelišča. Mi dajemo ogromno poudarka predvsem industrijski konoplji. Moram povedati tako, da obujanje zelišč ali pa potrebo po nekakšni spodbudi, da pridobimo večje količine zelišč, povzročajo predvsem stranke in tiste tržišče, ki to išče, ali pa povpraševanje, ponudba, hvala lepa. Nekako smo začutili pred 15 leti, še preden se je nekako ta zgodba o industrijski konoplji začela bolj aktivno odvijati, da je industrijska konoplja bila v enem takem zapostavljenem položaju, pravnem zapostavljenem položaju. Potem smo ustanovili nekako državno aktivno
ekipo, ki je potem najprej Sloveniji izpostavljala zakonodajo. Sama sem vodila tudi plasiranje industrijske konoplje na slovensko tržišče, evropsko tržišče in potem tudi na mednarodno globalno tržišče. To globalno tržišče pa smo vzpostavljali skupaj preko projekta World Hemp Congress, se pravi svetovni kongres industrijske konoplje, ki se je odvijal v Pomurju. 10 let se odvija v Pomurju, nekako smo zdaj bolj online v teh koronskih časih, ampak kljub vsemu aktivirali smo ekipe v 80 državah. Marsikateri aktivist je prišel tudi do nas in potem tudi spostavil komunikacijo z državnimi inštitucijami in moram se pohvaliti skoraj, da smo z Belo hišo v ZDA vodili največjo legalizacijo konoplje globalno, tudi strokovno, tudi iz Slovenije in da smo mi bili tisti, ki smo dobili to zaupanje in to sedaj nekako ta panoga deluje kot najhitreje globalna rastoča tržna. Majda, čestitke seveda ob tem, nisem tega vedel, pa marsikdo ne, tudi od naših gledalk in gledalcev. Ne nazadnje, naslovili ste Belo hišo, kjer se je začela zgodba o prepovedi konoplje. V Združenih državah Amerike, zaradi, to vemo tisti, ki malo bolj poznamo, ne škodljivosti, ampak zaradi tega, da so pač mladino malce ustavljali v njihovih političnih tendencah in težnjah, ne bova rekla takole. Ampak pustimo zgodovino. Zgodovina se seveda spreminja. Kot neprofitna organizacija, kako greste vi recimo na kakšno tržnico, na kakšno prireditev, morate tudi plačati stojnico ali pa vendar kot zelišče ali kot nevladna organizacija imate kakšen popust? To pa je že življenjsko vprašanje oziroma življenjska zgodba. Moram povedati, da redko kje imamo popust, bolj smo tisti, ki organiziramo tržišča, zeliščne tržnice, zeliščno tržnico prav v sklopu teh mednarodnih festivalov, kjer potem sami ponudniki, podjetniki, predvsem pa zeliščarji ponudijo svoje izdelke. Želeli bi si več državne in javne in tudi nekako sponzorske podpore takšnim dogodkom, kjer bi lahko nekako na večje delovali in tudi ponudili zelišče in izmenjali določena znanja in pa predstavili produkte, ki so zelo aktualni zadnje čase v Sloveniji. Malce se ne vede na tem področju, pa vendarle zeliščarstvo si predstavljam, da je večji del pridobivanja zelišč, pridelovanja zelišč ročno delo. Vsaj kolikor se spomnim nazaj, da tu ni kot na njivi traktor, ne vem kaj vse, da je v glavnem tu delo bolj ročno, torej rabite fizični kader, ljudi, verjetno nekaj se da seveda tudi drugače, če so večji kompleksi, ampak takole je pa vendarle predvsem pobiranje, potem prava shramba, sušenje, ne vem, me negirate, če ne razmišljam prav. Ja, zeliščarstvo moramo deliti v nekako nabiralništvo. To je nabiranje zelišč v naravi, obstoječih zelišč v naravi, za katere se res pri nas trudimo, da bi jih začeli ljudje kultivirati in ne vzemati iz narave. To smo tudi nekako na naših zeliščnih vrtovih preko testnih vrtov spostavljali in tudi delali in raziskovali, kako daleč lahko gremo s tem. To so tudi določeni rezultati. Drugo je pa podjetništvo, zeliščarstvo. Tisto pa že bolj industrija. Tako, tam, kjer je industrija, pri nas je marsikateri zeliščar že prešel na podlagi spodbud zadnjih 10 let v samo industrijsko pridelavo, kar je zelo dobro. Tam pa so že potrebni nekako stroji in so tudi na razpolago na mednarodnem tržišču, v Sloveniji sicer malo manj. V Sloveniji žal še vedno večina državnih inštitucij zagovarja zeliščarstvo kot nepomembno panogo,
Kot vemo pa, če pogledamo iz gospodarskega samega pogleda, je to v Evropi ali pa na področju Slovenije je 85 do 90% zelišč uvoženo v Evropo, kar je škandal glede na to, nismo samooskrbni. Tako, glede na to, koliko ozemlja ali pa pridelovalne zemlje je neizrabljene in moram poudariti, da tukaj na področju zeliščne politike nekaj zelo ne štima. Rekli ste industrijsko že svoj čas so velike farmacevtske hiše, kot je recimo Krka pa Lek, odkupovala tudi zelišča za kakšne svoje produkte. Se še to dogaja? Je to normalno? Za samo Krko smo nekako testirali Primolo Veris. Sami so nas, torej pomladni jeglič, nekako smo prišli do tega, da ni potrebno, da pomladni jeglič uvažajo, predvsem so ga iztrebili tisti, ki so ga prodajali v Slovenijo in Evropo, in ta problem se je potem nekako reševal pri nas na testnih vrtovih. Dokazali smo, da ga lahko odličnega pridelamo tudi v Sloveniji. Problem teh velikih farmacevtskih industrij je tudi ta tranzicija, gospodarska tranzicija, ki se je pri nas zgodila. Mi smo v Sloveniji marsikdaj zalagali marsikatero farmacevtsko družbo, stari Lek po ameriškem slamniku in tudi določena druga zelišča, kjer so katere izvlečke so uporabljali tudi v zdravilih, ampak samo zeliščarstvo kot tradicionalno pa se nekako odvija na drugi strani podjetništva. Tam se pa odvijajo domači čaji, domača hrana, domača zdravila in tako naprej. In to je tisto, kar je bistvo slovenskega človeka. Nekako je farmacija za moje pojme, moje osebne pojme, prešla preveč na kemijo in vidimo že zadnjih 5 let, da se nekako spuščajo tudi na raven naravnega zdravljenja, kar je zelo pozitivno. Majda, kopico čajev ste prinesli. Takole bom vprašal za naše gledalke in gledalce, kje se da kupiti tale čaj v tej čudoviti embalaži. Jaz imam sedaj sicer trpotec v roki, ki si ga znamo tudi doma pripraviti, toliko poznamo, če se malce informiramo, kje se da to nabaviti, kupiti, da napravimo reklamo za vaše društvo. Večina čajev oziroma vsi čaji bodo na razpolago na vseh na našem festivalu. Za začetek potem imamo tudi že v delu online trgovinico z podjetniki, pomurskimi podjetniki, tako da nekako iščemo tudi malo večje lastno tržišče. Smo pa z nekaterimi izdelki tudi prodrli v tržne verige, malo večje tržne verige, in s tem se ravno kar ukvarjamo. Majda, morda za konec zgodba, ki pa bomo jo omenila. Imeli ste upravljalec grajskih vrtovi v Lendavi. Žalostna zgodba, tisti, ki malo spremljamo dogodke, pravzaprav, da ste ostali brez teh vrtov, da ste ostali brez pridelka na teh vrtovih v Lendavi ob gradu, kjer ste pridelovali zelišča vaše društvo. Žalostna zgodba neodgovornih ljudi, žalostna zgodba tistih, ki tako nasilno postopajo, ne samo segajo v naravo in ne samo segajo v naravo, segajo v 10-letno prizadevanje, da spostaviš nekako ozemlje ali pa zemljišče primerno za večje pridelave, za turizem in tako naprej. Ta projekt je bil podprt kot največji zeliščni vrt v Evropski uniji in iz strani Evropskega socialnega sklada in pa tudi številnih ministerstev, občine Lendava, občine Murska Sobota in tako naprej, in tudi malo širše od določenih pokroviteljev. Kar pa je najpomembneje, so ga gradili slovenski zeliščarji z lastnimi rokami, prostovoljno.
No, lansko leto se je pojavila težnja po žičnici, kateri pravzaprav naši žičnici v Lendavi, kateri pravzaprav naši člani niso nasprotovali, ampak smo doživeli polomijo, ko so nam kolaps, ko so nam stroji za žičnico brez kakršnega koli dovoljenja vstopili na samo pridelovalno površino in jo popolnoma uničili s pridelkom vred. Morate razumeti, da to so trajnice, posajene trajnice, katerih škoda je nanesla preko 50.000 evrov in res bomo hvaležni vsake donacije, da se nekako to nazaj spostavi. Seveda smo pa zahtevali tudi odgovornost samih povzročiteljev te škode. Majda, prav, da povema tudi o tem, da ne govorimo samo o lepem, svetlem v naši klepetalnici, tudi o težavah, ki se pojavljajo. Jaz se zahvaljujem za vaš obisk v studio in da ste nam toliko stvari povedali, razjasnili, objasnili, ozavestili tudi naše gledalke in gledalce. Z nami je bila Majda Robič, predsednica Društva zeliščarjev Pomurje. Cenjene gledalke in gledalci, hvala za vašo pozornost. Jaz verjamem, da ste tudi vi spoznali, izvedeli kaj novega z tega področja, pa ne, da bi jutri prišli takoj začeli prekopavati vrt in saditi sama zelišča, veliko jih imate verjetno na vrtu, ampak da malce tudi preklopimo v glavi miselnost o tem, kako potrebna so zelišča danes za sodobnega človeka. Bodi tako, do prihodnje oddaje Klepetalnica, vam želim vse dobro in srečno.